štiri stranke nekako najavile, da vas ne bodo podprli v državnem zboru. Dejali ste, da poslancev ne boste osebno prepričevali. Na kakšen način torej lahko spremenite situacijo? Zdaj imate večino glasov proti sebi. In ali ni nekoliko naivno, če sem vas prav razumel, da bi z govorom prepričali poslance, da vas podprejo? Ali vam lahko povem neko kratko zgodbo, ne, da se ne ustraši, če omenjam zgodbo, ki vam bo razložila med drugim, to ni edini razlog, ampak enega od razlogov, da sem se po svoji vesti odločil tako, kot sem se. Pred časom sem govoril z predsednikom ene od evropskih vlad, ki je bil odstopil zaradi nagrmadenih finančnih, gospodarskih in socialnih problemov. Dejal mi je nekaj, kar mi še danes zveni v ušesih. V času, ko sem prepričeval svojo državo, da je dobro, da kljub nepopularnosti svoje vlade poskušam narediti vse za to, da se izvlečemo iz krize, sem doživljal nenehne pozive k odstopu. To sem razumel. Ko sem bil odstopil, sem doživljal hude kritike, da sem pustil svojo deželo in njene ljudi na cedilu. Tudi to sem razumel. Vendar nisem razumel in me je prizadelo, da so eno in drugo rekli isti ljudje. Ne vam torej odgovorim. Poslanki in poslancev ne nameravam prepričevati, da me podpro. To ne storijo potem, ko bodo slišali moj uvod in potrebne eksplikacije, bodi si na zasedanju državnega zbora ali pred poslansko skupino, če bodo tja povabili, zato ker mislim, da je prav, da se odločijo tako, kot sami čutijo, da je prav za ljudi, ki jih predstavljajo.